primarni cilj je reševanje življenja, kar je moja in vaša in naša odgovornost. Jaz sem vam neizmerno hvaležen za preteklih praktično 3 mesece. Pomembno je, da ne glede na to, kakšni izzivi nas čakajo, moram reči, da mi niste lahko odgovornosti. Se mi zdi, da sem danes videl, da je Rašo že lahko res lep primer, kako iz katastrofe priješ v reformno opcijo in da je to tako, lahko zopšče primer. Tudi zaradi tega, ker je od celega začetka se ve, kaj hočete, ste usmerjeni v ta razvojni del in hkrati Zato nas pa veseli, da ste danes si vzeli čas, prišli sem na območje, tako ste takoj po poplav in nam dali vso podporo. Lepo pomahu.